Članica atletskega kluba MAS iz Ljubljane je že julija zmagala v finalu na 5000 metrov na Evropskem prvenstvu za starejše mladince na Švedskem. V portugalski prestolnici pa je na začetku decembra osvojila še srebro na Evropskem prvenstvu v krosu med mladinkami do 20 let. Sami uspehi so bili že od samega začetka. Sem zmagovala na državnih prvenstvih, imam tudi državni rekord za pionirke v 14. Moram tudi izjemno pohvaliti svojo sedanjo ekipo, kajti treniram z Marušo Mišmaš, vrhunsko slovensko tekačico rekorderko. Klara si je cilja zastavila visoko. Med njimi so nastopi na najpomembnejših tekmovanjih tudi olimpijske igre. Olimpijske igre v Tokiju težko rečem, zaradi tega, ker so izjemno težke norme, ker so jih poostrili, ampak nekako za naslednje olimpijske igre, ki bojo pa v Parizu, so pa nekako sanje. Čeprav jo starši spremljajo in spodbujajo na njeni športni poti, pa so pomembna tekmovanja nekaj posebnega. Kako je to doživeti samo tekmo v živo, ko je konkurenca res velika, tako da to je bilo nepopisno. Ko je zaigrala zdravljica na račun tvojega otroka, to je nepopisno. Klarini starši ob tej priložnosti pozivajo visokotehnološka podjetja k podpori mlade nadarjene atletinje. In prav je, da se to tudi občina to zasluti in da neko podporo mladim športnikom, mladim ljudem, ki so uspešni, da imajo veselje za naprej in tudi za naslednje generacije, ki prihajajo za njo. Upam, da v takih evropskih uspehih najdejo tudi kakšen navdih in svoj cilj približajo takim dosežkom. Klara, sicer študentka kemije, potrebuje ne le moralno, ampak tudi finančno podporo, ki bi prišla prav na pripravah na Portugalskem, kamor odhaja januarja.